V telovadnici je bilo vse dopoldne v ospredju gibanje. Danes smo pripravili razvijanje osnovnih motoričnih sposobnosti, se pravi plazanje, lazanje, skoki, poskoki, vlečenje vrvi, nekoliko bolj zabavno. Tako da to so osnovne stvari, ki jih otroci morajo, ko je baza enkrat močna, potem ni nobenih težav za naprej. Tekli smo, najbolj všeč mi je bilo košarka, ker smo metali na koše. Meni je bilo najbolj všeč košarka in plezanje. Precej pozornosti pa je otrokom ukradel tudi miličnik Franci Kek. Jaz skrbim tle za red, v glavnem. Najprej sem pregledal, če so vsi privezani, moram reči nobeden. Pogledal sem, če imajo kakšne luči, pa tu, če znajo bremzati. Pri bremzanju je malo boljš. Osnovni namen projekta je mladim približati šport kot zabavno dejavnost in priložnost za druženje z vrstniki ter jih spodbuditi k redni vadbi. Otroke moramo spraviti stran od zaslonov. In ravno zaradi tega se udeležujemo, kakor se le da teh dogodkov in omogočamo gibanje na vseh možnih ravneh in načinih. Zdaj se počasi spet probujemo od korone. Ni, otroci so za gibanje, treba jim omogočiti, oni se radi gibajo. Jaz se kako rabijo malo spodbude, ampak potem, ko enkrat začnejo delati, se vidite, ni nobenih težav. Ni pa odgovorno za gibanje otrok le na šoli, ampak tudi na starših. Kaj pa počneš recimo doma popoldne? Se s kolesi grem pelat, se od zuni gibam. Jaz grem na treninge, atletiko pa košarko. Evropski šolski športni dan, ki ga koordinira Športna unija Slovenije, vsako leto poteka med Evropskim tednom športa, 23. do 30. septembra, ko šole tudi v sodelovanju z lokalnimi športnimi društvi pripravijo šolski športni dan. Na Evropskem šolskem športnem dnevu je rdeča nit gibanje. Lahko je to ples, lahko so to različne vaje, spretnostne vaje, koordinacijske vaje, kakšni prevali, plezanje, vlečenje vrvi, denimo. Na Grmski šoli je v športnih igrah sodelovalo prek 100 otrok.